Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. To območje, ki je danes spet ropotalo in lomastilo na veliko. Tako da na drugi lokaciji imamo... Hvala za vso popravljeno delo. Gospod je glavni gasilca, kako tlele v lokalu. Kako povem? Poveljnik je na terenu. Tako da je pa dolgoletni poveljnik, ki brez njega tudi ne more. Upravlja razgovore, pripravili so si vsi v taborih svoje osebne stvari in nujne zadeve in potem, ko je bil alarm, aktivirali vseh 17 operativnih enot zveze in ko je šla nevihta mimo, potem tudi najprej reševali se pravim, 4 tabore, med katerimi je bil jedni tudi tabor z otroki in pa temi posebnimi centra z osebami s posebnimi potrebami. Moram reči, da so vodniki tako tam kot na vseh taborih delali v nulo, za njih prej pogovarjali ene poškodbe, enega strahu, solze so bile, pravim, tako kot pri gasilcih, adrenalin in pol pri tabornikih, ampak smo ponosni, da nam je ratalo tak transfer, ne, in potem smo po nevihti ob pol enajstih šli tudi pregledati vse tabore. Tukaj so bili že otročki zmatrani, so ostali čez noč. Pa še na eni lokaciji dva tabora smo pa preselili nazaj, tako da je sreči oprema ni bila poškodovana in vse tako kot mora biti. Hvala, res hvala. Je pa danes na območju Glihod, če gledamo odkle, dol nekje, to se začenja pol tam letališče Prilozje, Vaskar Sinci, tle je kilometr naprej, druga občina Grible, je pa toča lomastila kot teniške žogice. So pa tudi vidne posledice, so pa ekipa zdaj še na terenu. Strehe obravno, ne? Avti, strehe, fotovoltaika in tako dalje. Fotovoltaike so kar sporne. So, ampak... No, na tak što ne. Na take pa ne, ne, na žuge. To je res je bila redka, ampak to je vsekala. Ovo je bom. Pa ja! Ja, ovo! Pa ja, ne uvijem se mora. Ko ste? Dobar dan. Dobar dan. A vi ste ko sam? Ja. Opa. Predsjednica na danšnju. Ma danca, evo, vse imajo otroci. Evo, sem da lih na eni prireditvi tukaj, pa so mi povedali, da vas je malo na urje, a ne? Zrukalo. Vas je bilo kaj strah? Ja. Ja. Toča padala tudi tukaj na morju. Iz kje pa ste v glavnem vi? Iz Kopra, Primorje. Dobra, Primorci v Belo krajino. Primorci na Kopra, ni to lepa izmenjava. Tle je dobra ta suha roba. Res, mislim. Mislim, da bi še rekel, da je dobro za jest, le, ker to vem, da je. Ja, to tudi. Imamo dobre kuharje. A ja? Doma kuha? Evo kakšna pohvala, imamo dobre kuharje. In koliko časa boste še tukaj? Na žalost, jutri gremo. Jutri gremo. So napovedi še samo nedelje. Na nedelje bi mogli biti, ampak tukaj ne moremo biti. Ja, boste pa drugo leto spet prišli, a ne? Ja. Srečko. Srečko ne, moje spoštovanje vam, hvala. Razmer preletite, pa še ne bo mir, ne pravijo. Lovimo zdaj zadnje minute, da pred novo ni vihto, tako da. Ja.
kaj pa je največji problem? Tukaj imamo luknje, ogromno hiše razkriti tukaj v tej vasi in dejansko sami pridijo prav razkriti od toče, luknje od toče, tako debela toča bila kot... Ni dvignjen streh, ampak luknje. Tako, luknje, tako. Zdaj moramo ogromno streh pokriti. Zdaj priplivamo kukaj cigla, ne? Pa z avtoldespah, pa z navadnih despah, razen ena, ki ima salonitke, bomo s polinilom pokrili, drugače pa vse zdaj delamo s kritino. Ja, to nimamo pa kaj pomagati. Ja, streha pa celo. Fotovoltaika je pa kar nekaj niče. Danes je malo manj, danes je bila bolj toča, ne? Pa strele, včeraj je pa bolj pa nevihta, ne? Veter, ja. In pa bolj mili rumanje dreves, pa te zadeve. In to je kva ono naenkrat, 20 minut, pa to je ful. Tako hito je prihajala dejansko, da radarska slika je zamrzana in dokaj smo vse bloži, vse tukaj. Smo kar ven, v vetru smo delali. Tako imamo zdaj cirka še ene tri hiše, to bi bilo naredno končalo. Bo nam ratalo vas pred držom pokrit. Predvidevam, da bo roki pol ure, da bo tukaj. Ja. Predvidevam. Sicer pravijo, da prva polovica noči, da bo najhujše. Ne? Zato smo tudi tiste otroke, ko ste videli, smo preselili iz tabora v gasilski dom. Ne? Nisem še imela take v roko. Pri nas jaz sem zradomel, no, tudi mož je že doma, je drevesa lumili, je tudi vetr. S tem, da mora računati, da bo 15 minut kasneje pobrana, da ni bila takoj, ne? Ja. Pa je že malo manjo. Ja, mislim, ker se nismo šli takoj pobirati. Ta travnik je bil čisto bel, to igrišče tukaj, ne? Je bilo belo. Tako da... Kaj je bilo tu dan? Okolo 3. ure. Tako, 3. ure, ja. Pa vse cele, ni nače. Šipe so pa cele. Sploh ni pihalo, veste? In je ona padala direkt, ne? In zaradi tega, ker je ono sekala. Razen elektrarna. Naprimer, paneli so ono. Paneli so pa razbiti. Imate tudi fotovoltaike na zune strani. Lejte, to je ta, pa tam imamo še na ono to. Ja. Tantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.